Hvala za besedo in lep pozdrav vsem. Naj vas še enkrat obvestim, da v poslanski skupini socialnih demokratov nismo podprli predloga za izvolitev gospoda Janše za mandatarja za sestavo vlade Republike Slovenije. Podporo nismo dali zato, ker ne vidimo možnosti sodelovanja stranko, ki je v najtežjih gospodarskih razmerah Slovenije skrbela za dobrobit stranke in ne za dobrobit ljudi in države. Torej gre za pomembno razliko v političnem delovanju in ne nazadnje gre tudi za pomembno vsebinsko razliko pri tem, kako vidimo nadaljnji razvoj Slovenije in kakšne ukrepe je potrebno sprejeti. Tako da drastičen poseg v javno uporabo brez socialnega dialoga in brez dialoga z gospodarstvom je za nas prehud padec, ki bo seveda lahko ponazorjen s tem, ko smo imeli v letu 2004 do 2008 izjemno gospodarsko rast in izjemen vzpon, s tem ukrepom pa seveda lahko dosežemo izjemen padec tudi gospodarske rasti. In to je za nas v tem obdobju nesprejemljivo. Je kakšno vprašanje? Komu je to, kar gospod Borut Pahor pokazal glasovnico? Gospod Borut Pahor je tokrat pokazal glasovnico kolegici Majda Potrata. Zdaj ste si kazali vsi svet, ali kako? Ne, to je bila izresna želja gospoda Pahorja, sicer dogovor v poslanski skupini ni bil, da bi preverjali glasovanje, kajti zaupamo si in v tem primeru je pač to bila ponovno izresna želja gospoda Pahorja. Glasoval je proti. Ali je za vas vlada Janeza Janše legitimna, vaš predsednik je že dal, da je legitimna, pa vendarle podpore mu niste izkazali? Torej, pri nas ni vprašanje legitimnosti te vlade. Ne nazadnje ima 50 podpisov poslank in poslancev, s katero je šel v to kandidaturo. In socialni demokrati pričakujemo, da bomo v Sloveniji seveda čim prej dobili vlado s polnimi pooblastili. In danes se to lahko zgodi. V veliki meri je danes tisti korak, ki bo omogočil mandatarju, da sestavi vlado. Tako da tukaj nimamo pomislekov. Še zadnje vprašanje. Vaše stališče glede morebitnega prenosa tožilstva na notranje ministrstva iz pravosodnega. Pozitivna Slovenija napovedal v takem primeru tudi ustavni spor, pa socialni demokrati. Glede prenosa pristojnosti tožilstva na ministrstvo za notranje zadeve smo opozarjali že, ko smo se usklajevali pri naši koalicijski zavezi, da gre za neustavnost. In tudi v tem trenutku pričakujemo, da bo bodoča vlada najprej rešila ta problem in seveda potem organizirala svoj sestav tako, kot ga pač bo, z upoštevanjem te protiustavnosti. Socialni demokrati v tem trenutku ne želimo podpisovati te pobude oziroma te zahteve, kajti pričakujemo, da bomo resnično čim prej dobili vlado s polnimi pooblastili. Hvala lepa, gospod Veber. Hvala.